Flexible, udobje, ki se mu nočete odreči. Velika poletna razprodaja tekstila in obutve. Do -50%. Sport 2000. V središču Ljubljane obiščite študentski servis napotnica.com, ki v sklopu Cybercafeja nudi najširši splet ponudbe dela, članskih ugodnosti in vsakodnevne zabave. Delodajalci, pozor, pridružite se nam. Napotnica.com, najprijaznejši študentski servis. Najljubši sendvič s kumaricami in sirom. Kruh je še topel in hrustljav. Odaj pa so kumarice tako trde? Previdnost ni nikoli odveč. Srečno do prihodnjič. Marzal, pa glih kaj mora biti ta led. Zadeti v tako majhno luknjo je umetnost posebne vrste. Pa ne gre! Ste. Sem se pa še v glavo. Veter piha, vidiš? Au. Rubi, ne snemam. Sredstvo proti komarjem masno da deluje, of je nežen in zagotavlja dolgotrajno zaščito. Kože pa namasti in ne draži. Prežene mrčes stran od vaših teles. Odslej tudi of skudo. Za vsestransko in dolgotrajno zaščito Johnson Wax družinsko podjetje. Plačujte drugače. Za cestnine brez gotovine. Velika poletna razprodaja tekstila in obutve. Do -50%. Sport 2000. Ta konec tedna prvi vrh poletne sezone. Gneča na cestah po Sloveniji, na Hrvaškem in v Italiji. Smrt britanskega znanstvenika sprožila ugibanja o odstopu premijeja Blaira. Italijanska novinarka razkrila zgodbo o ponarejenih iraških dokumentih. V stoletje dolgi vojni naših dveh največjih pivovarn tokrat zmaga pivovarni Laško. Ime tedna. Osnova za plačilo vrtca bo po novem kar vse premoženje. V
uživo iz osrednjega studija Pop TV. Gledate oddajo 24 ur, ki jo vodita Tamara Vonta in Matjaž Tanko. Dobar dan. Lepo zdrav. Ta konec tedna je poletno turistično preseljevanje očitno doseglo enega svojih vrhov. Slovenska avtocesta je preplavilo na 10.000 avtomobilov domačih in tujih, ki so se predvsem na izvozih zapletali v večkilometarske kolone. Kljub temu so bili zastoji manjši, kot so pričakovali strokovnjaki. Razmere so se čez dan umirile, zdaj se promet po večini odvija normalno. Precej huje pa je v sosednjih državah. Najhuje je bilo dopoldne na koncu avtoceste od Ljubljane proti morju, kjer je bila kolona stoječih vozil dolga celo 5 km, čakalna doba pa daljša od 1 ure. Promet je bil cel dan že od zgodnih jutrnih ur povečan predvsem v smeri proti turističnim krajem, na okrog 12. ure pa se je potem tok pomikal proti Ljubljani, to bi iz turističnih krajev proti notranjosti države. Gneča je bila tudi na koncu avtoceste proti Gorenjski, na cestninski postaji pri Naklem je bila kolona vozil dolga več kot kilometer, na Štajerskem je bil promet gostejši kot običajno. 10 minut. Pa ste vedeli, da bo kolona? Ste se vseeno... Majhen smo vedeli, ja. Sam je klima, tako da ni problema. Tudi za otroke. Ja, neke informacije so bile tam na cestnini, so pisali 2 km, samo to ni 2, to je 5. No, we didn't. There was no sign indicating this. Od sedaj naprej pričakujemo 5 zaporednih vikendov, s katerim bo promet izredno povečan na vseh naših cestah. Kaj svetujete potnikom? Da načrtujejo svojo pot in da se odpravijo na pot v zgodnjih jutrnih urah. Povečan promet je bil še na mejnih prehodih, predvsem tistih za Avstrijo. Na hrvaški avtocesti med Zagrebom in Karlovcem je zjutraj nastala kar 23 km dolga kolona. Hrvaška automobilistična zveza pa je voznikom svetovala, naj potovanja za nekaj ur preložijo. Ceste so bile polne avtomobilov tudi v sosednji Italiji. Uprava tamkajšnjih avtocest pa pričakuje, da bo ta konec tedna na cestah več kot 9 milijonov avtomobilov. Žal pa so slovenske ceste zahtevale tudi človeški življenji. Že dopoldne je na hitri cesti proti Primorski na križišču med Divačo in Kozino voznik osebnega avtomobila zbil 24-letnega kolesarja iz Ljubljane. Kolesar je poškodbam podlegel na kraju nesreče. Na Štajerskem pri Lenartu pa je pozno popoldne življenje v prometni nesreči izgubil voznik osebnega avtomobila, ki je zapeljal z ceste. Italijanski mediji so pred nekaj dnevi objavili, da je ponarejene dokumente o domnevnem iraškem nakupu urana najprej dobila v roke italijanska vojaška obveščevalna služba. Danes pa je milanski časnik Corriere della Sera zapisal, da je neka italijanska novinarka dosje izročila ameriškemu veleposlaništvu v Rimu. To pa ga je posredovalo ameriški centralni obveščevalni agenciji. Italijansko zunanje ministrstvo je v zadnjih dneh večkrat odločno zanikalo, da bi italijanske tajne službe komorkoli posredovale informacije iz dosjeja o trgovini z uranom med Nigrom in Irakom, ki so ga imele v rokah že od jeseni leta 2001. Obveščevalci namreč niso bili prepričani o pristnosti dokumentov. Zdaj kaže, da trditve zunanjega ministrstva držijo in da je dosje prišel do Američanov po drugi poti. Novinarka revije Panorama Elizabeta Burba je za Corriere della Sera povedala, da je oktobra lani dobila enak dosje iz zanesljivega vira, ki pa ni bil sodelovec tajnih služb. Resničnost dokumentov je skušala preveriti tudi v Nigru, ker pa se je zgodba zdela sumljiva, je ni objavila. Urednik revije je naročil, naj dosje izroči ameriškemu veleposlaništvu, kar je tudi storila. Pri vsem skupaj najbrž ni naključje, da je solastnik tednika Panorama italijanski premier Berlusconi, urednik Carlo Rosella pa sodi med premijejeve zaupnike. Oktobra lani je Berlusconi opravljal tudi naloge zunanjega ministra in bil zadolžen za nadzor nad obveščevalnimi službami, zato je malo verjetno, da ne bi vedel za ponarejene dokaze o trgovini z uranom. Za 24 ur iz Rima Jerca Kos. Združene države so iz ameriškega vojaškega oporišča Guantanamo na Kubi izpustile 37 zapornikov, afganistanske in pakistanske državljane. 16 Afganistancev so že prepeljali v Kabul, policija jih je natančno zaslišala, nato pa izpustila. Izpuščene zapornike so ameriške oblasti zaradi suma, da so podporniki nekdanjega talibanskega režima v Guantanamu zadrževale od konca leta 2001. Da
V Guantanamo ostaja približno 680 zapornikov iz 42 držav. Ameriška vojska natančnih podatkov o priprtih ni objavila. Večino med njimi so prepeljali iz Afganistana po razglasitvi zmage nad tamkajšnjim talibanskim režimom. Skoraj 700 zapornikov, med njimi je tudi nekaj dečkov, starih od 13 do 16 let, v vojaškem oporišču na Kubi zadržujejo brez uradne obtožnice, sumijo pa jih sodelovanja s teroristično mrežo Al-Kaida. Med zaprtimi je tudi 9 britanskih državljanov, dva med njimi sta na seznamu prvih 6 domnevnih teroristov, ki jih Združene države nameravajo soditi pred vojaškim tribunalom. Postopek proti njima so včeraj začasno zaustavili. Ameriški predsednik Bush in britanski premier Blair sta se namreč dogovorila, da se bodo o upravičenosti tovrstnega sojenja prihodnji teden posvetovali pravni strokovnjaki iz obeh držav. Družinam priprtih Britancev to ne zadostuje. Zahtevajo, kot pravijo, pravično sojenje pred civilnim sodiščem v Veliki Britaniji. Severna Koreja je prepričana, da Združene države pripravljajo napade nanjo. Vojaške ambicije Washingtona naj bi dokazovale načrtovana napotitev ameriških vojakov v Južno Korejo in letalske okrepitve. Uradni Pjongjang se je odzval z namestitvijo novih raket dolgega dosega, ki lahko zadenejo tudi cilje na Japonskem. Nove enote severnokorejske vojske naj bi opazili tudi v bližini demilitariziranega območja na meji z Južno Korejo. Inšpektori Mednarodne agencije za jedrsko energijo so danes začeli pregledovati jedrske objekte v Iranu. Uradni Teheran noče komentirati včerajšnjih trditev neimenovanih diplomatov, da so v vzorcih iz Irana odkrili obogaten uran. Združene države namreč Iran obtožujejo, da poskuša razviti jedrsko orožje. V Teheranu pa poudarjajo, da je njihov jedrski program namenjen izključno pridobivanju električne energije. Zaradi nenapovedane stavke 250 uslužbencev British Airwaysa, zaposlenih na londonskem letališču Heathrow, se 10 000 potnikov ni moglo vkrcati na letala British Airways, je moral odpovedati okoli 90 tujih in mednarodnih letov. Uslužbenci na terminalih so svoje delovna mesta zapustili, ker se ne strinjajo z novim sistemom preverjanja prihodov in odhodov na delo, ki ga uvaja britanski letalski prevoznik. Britanska policija je potrdila smrt Davida Kellyja, nekdanjega svetovalca britanske vlade. Čeprav preiskava še ni končana, policisti predvidevajo, da je Kelly storil samomor. Znanstvenik je bil ključna oseba, ki naj bi britanski vladi posredovala sporne informacije o iraškem orožju. Tragedija znanstvenika pa zasleduje tudi britanskega premijeja Blaira na obisku na Japonskem. 59-letni dr. Kelly je rekel, da gre na sprehod, ko je v četrtek popoldne odšel doma. Samo kilometer od doma si je očitno vzel življenje. Imel je prerezane žile na levem zapestju, ob njegovem truplu pa so našli krvav nož in prazno škatlico tablet proti bolečinam. Whilst our inquiries are continuing, there is no indication at this stage of any other party being involved. Smrt tega tihega znanstvenika, ki je bil 7 let inšpektor Združenih narodov v Iraku, je pretresla politike in medije, vklenjene v žolčen spor o tem, ali vlada je ali ni manipulirala z obveščevalnimi podatki o Saddamovem orožju za množično uničevanje. Imate krvave roke, boste odstopili, je bilo vprašanje britanskega novinarja na tiskovni konferenciji v Tokiju, na katero premier Tony Blair ni hotel odgovoriti. I think we should make our judgment after we get the facts. And I think in the meantime, we should show respect and restraint. And let me express once again my deep sorrow for the tragedy that has come about. Glave bodo letele, če ne prej, ko bo v nekaj tednih končana neodvisna preiskava, ki naj bi pokazala, kdo vse ima posredno navesti doktorja Kellyja, ki se je znašel med dvema ognjema, ko je med vlado in BBC-jem izbruhnil spor zaradi prispevka, v katerem je BBC-ov novinar Andrew Gilligan trdil, sklicujoč se na visok vladni vir, da je vlada začinila dosje o orožju za množično uničevanje. Spor je sprožil vladni lov na ta vir. Kellyjev šef, obrambni minister Hun, je danes potrdil, da je on v zaupnem pismu vodstvu BBC-ja zahteval odgovor na vprašanje, ali je bil dr. Kelly novinarjev vir, odgovor, ki ga ni dobil. Na vprašanje, ali bo odstopil, ni odgovoril, zanikal pa je, da sta on ali ministrstvo njegovo ime izdala medije, čeprav ti trdijo nekaj povsem drugega. In vlado obtožujejo, da je s tem sporom in doktorjem Kellyjem hotela preusmeriti pozornost svojih težav. Odbor za zunanjo politiko je opazno nervoznega znanstvenika, po mnenju mnogih, zasliševal veliko pregrobo in eden njegovih članov zato danes opravičil. Njegova družina je popoldne v posebni izjavi poudarila, da je postalo njegovo življenje nevzdržno zaradi dogodkov zadnjih tednov in vse strani pozvala naj o tem globoko razmislijo. Za 24 ur iz Londona, Brane Kastelic.
Veliko Njujorčanov in turistov se je danes udeležilo praznovanja 150-letnice najbolj slavne urbane zelenice na svetu, Centralnega parka. Proslave sta se med drugim udeležila prva dama Združenih držav Laura Bush in njujorški župan Michael Bloomberg. Poleti leta 1835 je zvezna država New York kupila dobrih 340 hektarjev nerodovitnega močvirja sredi otoka Manhattan in ga določila za prostor, kjer bo nastal park. It was not a desirable piece of land, which is why the city was able to buy it. It was kind of swampy and rocky. So these trees were all planted, the lakes were made, and the landscape that looks so natural is really man-made. Za kipom Svobode in Times Squareom je Centralni park najbolj priljubljena turistična točka v New Yorku. Vsako leto ga obišče 25 milijonov ljudi. Manhattan would simply not be livable without Central Park, and as a result, I think New York City would be a lesser city. Še pred 30 leti je bilo povsem drugače. Zaradi pomankljivega vzdrževanja je park začel propadati, slovel pa je predvsem kot zatočišče tatov in brezdomcev, obenem pa je bil prizorišče burnih demonstracij proti vojni v Vietnamu. V začetku 80-ih let prejšnjega stoletja so njujorške oblasti oblikovale sklad za ohranitev Centralnega parka. Za njegovo obnovo in vzdrževanje so doslej porabili okoli 300 milijonov dolarjev. Postavili so 9000 klopc ter uredili 150 jezer in pešpoti, ki so skupaj dolge kar 100 kilometrov. Urad za varstvo konkurence je ta teden ugotovil, da združitev obeh največjih slovenskih pivovarjev ne bi predstavljala nobene škode za trg slovenskih pijač. Zato je Štajercem, ki so se za pivovarno unijo dolgo spopadali z belgijskim Interbrujem, dovolil prevzeti ljubljansko pivovarno. Zmagovalka tako imenovane pivovarske vojne, pivovarna Laško, je ime tedna. Zamere med slovenskimi pivovari so stare in stalne in glavna akterja sta od nekdaj dva, pivovarna Union in Laško. Laško. In zakaj? Ne vem. Okus mi je boljši, pa še situacija, kakršna je. Union, vsi pite Union. V bistvu mi je čisto vseeno. Tako, odvisno od lokala, ne, kjer toče, od kakšnih toče samo Laško, kakšen samo Union in odvisno od, v bistvu čisto vseeno. Pred dobrimi 70 leti je, na primer, ljubljanska pivovarna sovražno kupila Laščane. Takratni nemški lastnik Uniona je po nakupu tovarno v Laškem zaprl, opremo pa prodal v Črno goro. Takrat so še podpisali, da na istem mestu 50 let ne sme stati pivovarna. In ljubljančani so imeli monopol. Slovenski gostinci so se zato zbrali in odločili, da bodo za svoj denar štajersko pivovarno oživeli. In tako je nekaj 100 metrov proč začela nastajati današnja pivovarna Laško. V svoji zgodovini je imela še dva večja padca, med drugo svetovno vojno so jo zbombardirali in po vojni je močno občutila krizo. Potem pa so posli začeli bolj ali manj cveteti. In danes, dobrih 50 let pozneje, je pivovarna Laško največji proizvajalec piva na Slovenskem. Z Laško. In zakaj? Mogoče ima lokal Patriota, ker sem dol iz Zagorja, tako da tam se pa sam to pije že od mladosti. Zato, ker sem iz Ljubljane in Union, sem malo prisegel na domače pivo, ljubljansko. Če po pravici povem, je čisto sen. V njihov imperij spada Radenska. Tam jih zanimajo le pijače, zato njihov zdraviliški del že nekaj časa prodajajo Kranjski Savi. So tudi lastniki Vitala, proizvajalca sokov. V Splitu pa imajo pivovarno. In nihče prav dobro ne ve, zakaj so letos kupili četrtino časopisa Delo. Kupovali so spet potiho in agencija za trg vrednostnih papirjev spet sumi, da so s pomočjo prijateljskih oseb nezakonito povečevali svoje deleže. Prijavili so jih k sodniku za prekrške, več jim pač ne morejo. In še, kot kaže, bodo večinski lastniki pivovarne Union. Plahutnik, direktor urada, jim zdaj to dovoli, pod pogoji. Če bi šli gledati in videli boste besedilo pogojev, ki jih je urad postavil pivovarni Laško, in bi šli gledati spis na urad, bi videli, da so pogoji identično taki, kot jih je predlagala pivovarna Laško. Na hitro. Sovražni prevzem je trajal dve leti. So proti razvoju Uniona, so proti razvoju fruktala, ki je v unionskem kapitalu. Želijo, da je Union mejhen, da ostane mejhen in da se Laška pivovarna razvija bistveno hitreje in lažje kot Union.
Upletena je bila domača politika, čeprav bo zdaj vse to zanikala. Vladojoči naj bi podpirali Belgijce, vendar naj bi del njih na lašč, govorimo o direktorjih velikih slovenskih podjetij, ki niso iz Ljubljane, laščanom pomagal. Union so drago plačali in vprašanje je, odkot jim denar. Majhna pomoč prijateljev, predvsem pa se ukvarjajo s poslom, ki ni ravno tvegan, v katerem se pretaka ogromno denarja, lastniški deleži, ki jih imajo drugod, tudi nekaj prinesejo, pa še povečali oziroma dokapitalizirali so se. Nove delnice so ponudili le skrbno izbranim podjetjem. Gonilna sila vsega sta direktor Turnšek in njegov namestnik Šrot. Mi smo še vedno, tako kot smo bili na začetku, ko smo razlagali svojim večjim lastnikom, da vendarle imamo vizijo postati pomembnejšo regijsko podjetje. Ta vizija je seveda še vedno prisotna. Pivovarna Laško napoveduje, da si bo v smislu Združenja slovenske industrije pijač prizadevala pridobiti več kot 50% delnic pivovarne Unije. Trmasta človeka in tisti, ki se bo lotil prevzemanja zdajšnjega holdinga pijač, bo moral biti še bolj trmast in ustrajen. Laščani so se namreč pred morebitnim prevzemom zaščitili, česar na primer ljubljanski pivovarji niso storili. Union. In zakaj? Ja, ne vem, boljše. Ne vem, se mi zdi, da ni to kvoden. Laško rajši. In zakaj? Ne vem, boljši vkus mi je. Ključ je v lastninjenju, saj so eno redkih slovenskih podjetij, ki je pravi čas poskrbelo za to, da je državnega deleža v podjetju čim manj in da imajo delavci čim večji lastniški delež. Po novem zakonu o vrtcih se bo pri določenju višine plačil staršev upoštevalo celotno premoženje in ne več le dohodek. Izuzeto bo le stanovanje oziroma hiša, v kateri družina biva. Še vedno pa ni povsem jasno, kako in kdo bo premoženje ugotavljal. Cene vrtca določajo občine. Predvsem manjše so se zato zelo zauzemale za nov način izračunavanja plačil staršev. Obstaja kar nekaj takšnih primerov, pri katerih so ti uradno izkazani dohodki pravzaprav v nekem nesorazmerju z denarjem, ki ga očitno ima družina in ki se potem kaže v tem premoženju, ki ga pa se ne da skriti tako kot mogoče kakšen prejemek ali pa dohodek. Matere, ki smo jih postavili na ljubljanskih ulicah, se s tem, da je osnova za plačilo celotno premoženje, strinjajo. Ja, meni se to zdi v redu. Meni se zdi prav, kaj vem. Tisti, kjer imajo več, te mogoče lahko malo več tudi dajo za otroke, ne? Se vam zdi, da se je do zdaj našel kdo, ki je imel več premoženja kot realno prijavljenega dohodka, pa je plačeval manj? Ne vem, nisem spremljala. Osebno nobenega ne poznam, ne, ampak slišala sem za te primere, ne. Zaenkrat se bo pri izračunu vrednosti družinskega premoženja upoštevalo premoženje večje vrednosti. Stanovanja, ki jih družina ne uporablja, poslovni prostori, počitniški objekti, plovila, slike, nakit. Kako se bo ugotavljalo to premoženje, pa bo treba natančno opredeliti v pravilniku o plačilu staršev, ki ga bodo pristojni začeli oblikovati septembra. V perspektivi zagotovo bo tisti ključni dokument, iz katerega bo razvidno premoženje odločba o davku na premoženje. Do tedaj pa je mogoče odprta tudi ta pot, kjer pač starši sami opredelijo po svoji presoji v kateri rang premoženjske lestvice se lahko uvrstijo. Lestvica naj bi bila podobna zdajšnji dohodkovni lestvici. Občina pa bo imela pravico preverjati resničnost podatkov. Sicer pa povejmo še, da je zakon o vrtcih iz leta 1996 že določal, da starši plačujejo vrtec v skladu z dohodkom in premoženjem, a je to določilo ustavno sodišče leta 1998 razveljavilo. In kaj vam ponujemo v nadaljevanju oddaje? Ukinitev lokalnih policijskih postaj pred 7 leti je bila potrditva generalnega direktorja policije nepremišljena poteza. Tako menijo tudi prebivalci Šoštanja, ki za brutalno smrt brezdomca deloma krivijo tudi pomankanje policistov v mestu. Kaj o novem hrvaškem zakonu o preprečevanju neredov na nogometnih igriščih meni vodja razvpitih Bad Blue Boysov? O nasilju navijačev se bomo pogovarjali tudi s predstavnikom mariborskih Viol. Vizita je danes namenjena očesni bolezni sivim reni ali katarakti. Čeprav bodo na očesni kliniki letno zdaj opravili 1600 operacij, bodo čakalne dobe ostale izredno dolge. V Silverstonu pa so se vozniki Formule 1 pomerili za startna mesta. Po včerajšnjem polomu se je najbolje odrezal Rubens Barrichello, je pa zato zamočil Michael
Ja, res je, tokrat je Ferrari vrnil tekmecem z Rubensom Barrichellom in Schumijem, ki bo začel jutri šele iz tretje vrste. In če je včeraj Brazilcu slabo kazalo, je danes pod pritiskom zablestel. But, you know, having said that, it's a little bit more pressure for you to be out as one of the first guys and you cannot make the same mistakes. So at the end of the day, you have to be committed 100% and forget about it, but it's still a little bit of pressure, so it's even more enjoying. Še več športa v nadaljevanju oddaje, vrnemo se po kratkem predahu. Tudi z novimi podatki o hudem požaru pri Ptuju. Iščeš skrajno izkušnjo svežine? How far will you go? Stavim na Far Deo Spray. Je edinstven. Poleg 24-urne zaščite pred znojenjem mi daje dodaten naboj svežine, kadarkoli sem v stresu. In to je pogosto. How far will you go? Tako drugačen je. Neverjetno. Dovolj je že kanček, ki potem... Naraste. Tako bogat je. In tako mehak. Tako kremast in njegova koža. Občutek je precej boljši. Novo Nivea Shower Sensation. Negovalna pena za tuširanje. Uživajte v senzacionalnem doživetju. Konec je s frizurami pridnih punčk. Garnier je izdelal Fructis Style Hard. Prvi ekstremni sprej za najbolj divje frizure. Ultra močan. Ultra utrjujoč. Postavi po konci, strukturira, učvrsti. Močno utrjevanje nima več meja. Novi sprej Fructis Style Hard. Garnier. Tako je sedeti na mokri ritki. In tako v novi Pampers plenički. Novi Pampers Total Care. Upijamo kroto najhitreje. Potopite svoje ustnice v tekoče diamante, vznemirljivo bleščeče, nepremagljivo lesketajoče. Novo, Watershine Liquid Diamonds iz Jade Maybelline New York. Makeup številka ena v Ameriki. Združuje tekočo barvo za ustnice z lesketajočim sjajem diamantov. Ustnice vlaži in jih ne zlepi. Wet look, ki bleščeče zasije v 10 izjemno lesketajočih otenkih. Kot pravi, dragoli. Novo, Watershine Liquid Diamonds. Ne bi še spomenili z Maybelline. Vzrok uničujočega požara v stojnicah pri Ptuju, ki je skoraj popolnoma uničil proizvodne prostore in skladišče svečarstva, še ni znan. Poškodovani gasilci so zapustili ptujsko bolnišnico. Na pogorišču, kjer se ogen občasno še vname, pa so domačini in prijatelji lastnikom pogorelega obrata danes pomagali pri čiščenju. Na pogorišču obrata smo danes naleteli na pravo delovno akcijo. Skoraj 60 prijateljev in domačinov je priskočilo na pomoč pri čiščenju dotav pogorelega zasebnega podjetja. Lastnika sta za pogovor pred kamero še zmeraj preveč pretresena, saj sta v nekaj urah izgubila trud večletnega dela. V podjetju so se pripravljali na podelitev ISO standarda. Prav v teh dneh pa naj bi začeli z delom v dveh izmenah, da bi pred 1. novembrom izdelali dovolj nagrobnih sveč. Ognjeni zubli so uničili kar 200 ton parafina, stroje in vso dokumentacijo, med današnjim čiščenjem pa je še kar nekajkrat zagorelo. Naš gasilec me prosil za vozilo, da bo šel to na pogorišče, slučajno, da kaj pride. Tudi mi je pravil, da se tudi treba nekaj žgalo, da se to ne razkoplje, pa ne da se to povolije, pa razkoplja vse, polje stalnost, nevarnost pač požara vedno. Pri gašenju požara se je lažje poškodovalo 6 gasilcev. Ja, gasilci, ki so bili poškodovani, so se srečno vrnili iz bolnišnice. Edino naš povednik še je prišel nazaj v soboto, pač v petek, 10. si pomavec. Objekt je bil zavarovan in kot pravita lastnika, ga bodo nekoč obnovili. Sprašujete pa se, koliko potrpljenja bodo zmogli poslovni partneri, ter predvsem, kaj bo zaposlenimi, ki so ostali brez dela. Glavni akterji v primeru Depala vas, Darko Njavro, Robert Suhadolnik, Simon Krejan in Andrej Podbregar, ki so jih konec junija oprostili, sedaj vračajo udarec. Vložili so 2 tožbi, zoper Ljubljansko okrožno sodišče in sodnika v procesu Depala vas, ter zoper okrožno tožilstvo in tožilca Gorazda Fišerja. Očitajo jim kršitev ustave ter človekovih pravic in svoboščin. Tožilec Fišer naj bi jih, na primer, med sojenjem zasmehoval in žalil, ko jih je imenoval Morisovi junački in Janševi zvesti vojščaki.
Brutalen umor brezdomca v Šoštenju je sprožil številna vprašanja. Med drugim, ali je deloma kriv tudi preslab policijski nadzor tega območja. V Šoštenju so namreč, tako kot še v 47 drugih slovenskih krajih, s projektom Policija na lokalni ravni pred 7 leti ukinili policijski oddelek. Generalni direktor policije je pred dnevi projekt označil kot nepremišljen. Njegovi avtorji pa za nastale razmere v policiji obsojajo prav Pogorevca. 10 policistov škofjeloške policijske postaje dan danes nadzira okoli 40 tisoč prebivalci. Do Železnikov morajo prevoziti 45 kilometrov, do Žirov 35. V obeh krajih so pred 7 leti ukinili policijski oddelek. Dosti oddaljen. Pa se zdaj... Mrsi, kaj se dogaja po noč. Recimo. Policije pa ni. Recimo, kaj se dogaja? Mladina razbiva pa takele. Jaz mislim, da bi policija kar mogla biti tukaj. Skozi več je takih lumpov. Ne spomnimo le na lanskoletni vlom v Gorenjevaško pošto in rob trgovine v Žireh. Lahko bi bila policijska postaja tukaj spet. S kamero smo se odpravili tudi na Primorsko, natančneje na Škofije, odkudar je prav tako pred leti izginil policijski oddelek. Kako je zdaj? Boljše? A se ne počutiš zdaj manj varno? Ne, isto kot prej. Prej so nas še lovili. Ni prav lepo, dok je bila policijska postaja, si bil bolj siguran, bolj varen. Pravi paradoks je, da se na eni strani ljudje želijo, da bi bila policija tudi organizacijsko tam prisotna, mi pa na te izzive ne odgovorimo. Projekt Policija na lokalni ravni je pred 7 leti na eni strani res ukinil policijske oddelke. Na drugi pa omogočil, da policisti uporabijo vso svojo domišljijo, da na terenu zagotovijo policijo. Da na primer v določenih krajih postavijo posebne policijske pisarne ali policiste fizično pošljajo na teren, pojasnjuje eden od avtorjev projekta. Za mene to dokazuje samo, da policijsko vodstvo ni imelo dovoljšnega posluha, da se ta projekt izvede in da zagotovi prisotnost policistov na terenu. Veliko ljudi je imelo takrat možnost podati svoje predloge, še dodaja nekdani državni sekretar Likar. Nekateri teoretiki in praktiki smo že takrat imeli določene pomisleke in predloge. Vendar pa sta se tako generalni direktor policije Pogorevc kot njegov namestnik Anžič javno oglasila šele po 7 letih. Prav tako je policija po naročilih notranjega ministrstva šele letos končala analizo omenjenega projekta. Največje pomanjkljivosti so se pokazale recimo pri policijskih pisarnah, za katere se ugotavlja, da niso zaživele, potem pri morda tudi pri ukinjenju določenih policijskih organizacij v določenih okoljih, kjer so mogoče se spremenile varnostne razmere. Do konca leta mora policija pripraviti konkretne predloge. Tudi zaradi pomankanja denarja pa novih policijskih oddelkov verjetno vsaj še leto in pol ne moremo pričakovati, smo izvedeli. Prejšnji teden smo poročali o nenavadni nesreči v kliničnem centru. Kuhinsko pomočnico, ki je iz električne napeljave sklapnjala ogrevalni voziček, je tako močno stresla elektrika, da je morala ostati na opazovanju v bolnišnici. Poglejmo, kakšno je stanje danes. Kuhinska pomočnica, čez katero naj bi šel več kot pol metra visok plamen, je še vedno na bolniški. Odgovorni v kliničnem centru pa so ponovno dejali, da se jim podatek o metru visokem plamenu ne zdi verjeten. Pri nas konkretno niti na vtikačih, niti na vozičkih, niti na gospe nismo videli, da bi bila kakšna sled ognja. Pregledali so vseh 35 ogrevalnih vozičkov, pa tudi druge, ki so neposredno priključeni na elektriko. Ugotovili so, da z njimi ni nič narobe. Ogrevalne vozičke smo dali takoj pregledati in so pa strokovnjaki ugotovili, da so v redu in smo dobili tudi certifikat, pa tudi pismeno zagotovilo službe za varstvo pri delu, da jih lahko ponovno damo v promet v uporabo. Zgodba gospe, ki je še na bolniški in jo zato nismo uspeli dobiti, je seveda drugačna. Klinični center pa si je s potrdilom o brezhibnosti vozičkov opral roke. Zdaj pa v dolenjsko prestolnico, ki je bila danes pravi kraj za ljubitelje adrenalina. Ti so uživali v zraku, ob tem pa navdušili tudi številne občudovalce na tleh. Na novomeškem letališču Prečna so se namreč zbrali padavci, ki so tekmovali v skupinah likovnih skokih. Kot zahtevajo pravila, so skakali z višine 3200 metrov, čim več likov pa so morali izvesti v 35 sekundah. Takole se je za dolenjski pokal potegovalo 9 slovenskih ekip, prišli pa so tudi padalci iz Hrvaške. Tekmovanje pa se je kot vedno začelo z žrebom lika, ki ga morajo padalci izvesti v zraku in ga potem pred skokom zvadijo še na rolkah. Zame je bilo super, fenomenalno.
Res, da je danes zelo vroče, se že vidi pol, ki odpreš pa dal, je že gre na juriš, vse skupaj. Ampak je bilo pa dobro, noro. Super. Ovo smo sad drugo rundo završili. Skak je bil ne baš najbolje, ali smo svejedno zadovoljni. Za slovensko reprezentanco je bilo današnje tekmovanje tudi priprava na svetovno prvenstvo. Imamo spremembo, skače Petra za ekipi, testiramo v bistvu za svetovno prvenstvo, smo dali malo drugo ekipo in mislim, da v drugem skoku smo se že ujeli, tako da po državnem v Mariboru konec avgusta se bomo pa odločili, kdo bo šel na svetovno. Sicer pa so štirke, kot jih imenujejo, padalci precej zahtevne. Doskrat se recimo dva skupaj morata vrteti in se potem spet vsi štirje uloviti, kar je veliko, veliko težje, kot pri dvojkah. Ne? Pa itak obstaja še osem, ker se pa osem ljudi to dela, tisto je pa šele zabavno. Iz letala so skočili z višine 3200 metrov, padala pa so odprli na 750 metrih. Čim več ponovitev lika so morali izvesti v 35 sekundah. Posnetke skoka pa mora snemalec, ki je enakovreden član ekipe, takoj po pristanku predvajati sodniku. Če snemalec lika ne posname, se točke ne štejejo. Dolenjski pokal pa se bo zaključil jutri. Hrvaški sabor je ta teden skoraj enoglasno potrdil zakon o preprečevanju neredov na športnih prireditvah, popularno imenovan zakon o navijačih. Zakon je Račanova vlada predstavila takoj po divjaškem incidentu v Kranju. Da je bil za takšen zakon res že skrajni čas, pa je dokazal še en navijaški incident ta teden med nogometno tekmo Dinama in Partizana v Švici. Kar 3000 navijačev hrvaškega Dinama in srbskega Partizana je ta teden v švicarskem Krinsu prekinilo nogometno tekmo s krvavim obračunom na samem igrišču. Za številne na Hrvaškem je bil to še en dokaz o nujnosti zakona o navijačih, ki bo v prihodnje strogo kaznoval vsako nasilje na športnih prireditvah. Ta zakon ide proti uporabi pirotehnike, što mislim da je apsolutno krivo, na našim stadionima je tradicija paljenja i baklji i dimnih kutija i tako dalje. Poleg pirotehničnih sredstev bo prihodnje na hrvaških tekmah prepovedano točenje alkohola, uporaba mamil, zastav oziroma transparentov, ki bi spodbujali k nasilju. Kaznovano bo vsako metanje predmetov na igrišče ali gledalce, sežiganje navijaških pripomočkov in usklikanje žalitev. Utakmice su od uvijek bile, to je bila jedna arena, nije to kazalište i naravno da je, ne kažem da je lijepo nekog vrijeđati, ali mislim da se općenito u javnom životu u Hrvatskoj, pa i u tom saboru koji je izglasao zakon ima puno vrijeđanja, mislim da ga ne bi trebalo kažnjavati na utakmicu. Navijaško nasilje bo kaznovano s denarno kaznjo od 15 pa vse do 300 tisoč dolarjev, zaporom do enega mjeseca ter prepovedjo sodelovanja na športnih prireditvah od enega do 5 let. Zakon o navijačih prav tako daje široka pooblastila hrvaški policiji in varnostnikom. Mislim da je naša policija bila u prošlosti mnogo puta kompromitirana, korištena za nekakve političke obračune za vrijeme komunizma i za vrijeme bivše vlasti, prošle vlasti, tako da mi s opravdanjem u tu policiju nemamo povjerenje. Hrvaške navijaške skupine takšnim rigoroznim pravilom nasprotujejo, češ da zadirajo u osnovne človekove pravice. Mi se moramo naći sa drugim skupinama, sa Torcidom i Armadom. Znamo da je navijački pokret u Hrvatskoj vrlo jak, da je to jedan od pokreta koji zapravo stvara ovu državu, da su mnogi navijači i poginuli za tu državu i mislim da je sramota da se općenito navijači tretiraju kao engleski navijači. Navijači napovedujejo, da se bodo proti takšnemu zakonu borili z vsemi pravnimi sredstvi i ne z nasiljem. Ali bute mu res tako bodo pokazale prve jesenske tekme. Iz Zagreba za 24 ur, Tanja Borčič-Bernard. No, tudi pri nas se začenja nogometno prvenstvo in tudi pri nas izgredi na tekmah niso nobena redkost. Čeprav tako srditih spopadov med navijači na srečo ni, so pa in vanje so najpogosteje upleteni ljubljanski Green Dragonsi in mariborske Viole. Njihov vodja Andrej Šiško je zdaj v našem mariborskem studiju. Pozdravljeni. Lep večer vsem gledalcem Pop TV, seveda tudi vam. Najprej, kaj menite v hrvaškem zakonu? Je bil potreben? To, ali je bil ta zakon potreben, vsekakor stvar državljanov Republike Hrvaške in v bistvu bilo treba vprašati za to njih, predvsem pa mislim, da tudi med drugim navijači, ki jih pa ni nihče tam ničesar vprašal. Zakon je bil sprejet po hitrem postopku in kot večina zakonov, ki so sprejeti na ta način, je seboj prinesel tudi precej smešnih, bom rekel temu, določb. Recimo, če malo ga pokomentiram, ta 38. člen govori o tem, da nekdo, ki poseduje alkohol na dan tekme in se seveda recimo nahaja nekje v bližini stadiona, je lahko za strani policije kaznovan. Da to malo na ironičen način povem, recimo nekdo, ki ni nujno sploh da je navijač, v neki trgovini kupi zaboj piva, se slučajno pelje v smeri proti stadionu, ima pa na
ogledalo v avtomobilu, recimo zastavico enega od klubov, ga pri tem ustavi policija in ga oceni, da je to navijač, ga lahko potem zakon izloči iz prometa in pa potem preišče njegov avtomobil, najde seveda ta alkohol, potem pa ga pridrži celo še dve uri po tem, ko je tekma že končana. Tako da verjetno je ta zakon ni najbolj dodelan in verjamem, da bo se znašel na Vrhovnem sodišču Hrvaškem. No, ste pa seveda pravi naslov, da vas vprašam, če mislite, da bi morali pri nas prijeti podoben zakon, seveda brez takšnih? Mislim, da primerjava med Hrvaško in Slovenijo ni povsem na mestu oziroma sploh ne zdrži. Če bi morali pri nas sprejeti takšen zakon, kot je na Hrvaškem, potem bi morali pred tem verjetno sprejeti zakon o vaških veselicah, ker je verjetno več nasilja ali pa incidentov, pa tudi mislim, da več poškodovanih, kot pa na športnih prireditvah. Res pa je, da te zadeve na športnih prireditvah se pač dogajamo pred očmi kamer in pač večja množica ljudi to spremlja in se potem pač tudi je reakcija malo drugačna. Hvala lepa za tale pogovor. Hvala tudi vam. No, na nogometnih tribunah bo, kot kaže, še vedno vroče, vroče pa bo tudi v naslednjih dneh. Tako trdi tudi Vesna, pozdravljena. Ja, pozdravljena, res je, že danes je bilo vroče, vročina se bo stopnjevala, temperature bodo višje, tja do 34 stopinj. Poglejmo. Visoke temperature in pretežno sončno je bilo današnje vreme. Na vzhodu nekaj oblačnosti, najtopleje pa na Primorskem do 32 stopinj. Jutri bo še bolj vroče. Nad srednjo Evropo je nastalo območje visokega zračnega pritiska, nad Britanskim otočjem in Severnim Atlantikom pa je obsežen ciklon. Oslabljena fronta je nad južno Skandinavijo in Baltikom in sega vse do osrednjega Balkana. Severnimi vetrovi doteka nad naše kraje topel in suh zrak. Najbolj aktualno je vreme ob Jadranu, kjer bo jutri pretežno sončno s temperaturami do 30 in več stopinj. Visoke julijske temperature so preplavile del zahodne pa tudi srednjo Evropo. Temperature se bodo jutri povzpele tja do 30 stopinj. Na območju Alp bodo nekoliko nižje, okoli 25. Ciklon nad Britanskim otočjem bo prinesel bolj sveže temperature, od 15 do 20 stopinj bo. Sveže bo pri nas samo zgodaj zjutraj, še pred 8 uro, kajti že kmalo bodo temperature naraščale in čez dan presegle 30 stopinj. Jasno in prijetno hladno bo v Ratečah, 10 stopinj in pa tudi drugod na Gorenjskem, medtem ko bo v prestolnici 17 stopinj. Na Primorskem bo še topleje 19 ob obali. Na Notranjskem bo nekoliko bolj prijetno, okoli 14 stopinj. Sončno jutro in prav tak dan bo tudi na Dolenjskem, Kočevskem in v Beli krajini 16 stopinj, zjutraj in več kot 30 čez dan pa bo na Štajerskem in v Prekmurju. Vročina bo hitro pritisnila, predvsem na Dolenjskem in na Primorskem, kjer termometer lahko pride celo do 34 stopinj. Tudi drugod bo čez 30. V gorskem svetu bodo pihali šibki vetrovi južnih smeri. Temperatura na 1500 metrih bo okoli 18, na 2500 metrih pa okoli 13 stopinj. Primorsko ozračje bo trepetalo pri 32 stopinjah, temperatura morja je 27 stopinj, za marsikoga že kar previsoka. Dolenjsko regijo bo zajel hud vročinski val. Priporočam, da se tja do 18. ure zadržujete v senci. Sončno in vroče bo tudi na vzhodnem in severovzhodnem delu Slovenije, čez 30 stopinj. Vročina žal ne bo popustila tudi v prihodnjem tednu. V ponedeljek bo zapihal južni veter, v torek popoldne in zvečer so v severni Sloveniji možne plohe in nevihte. Nekaj oblačnosti in vročinskih neviht se lahko pojavi tudi v sredo. Če vam še ni uspelo odpotovati na morje ali v gore, poiščite osvežitev na sprehodu v naravi. Vsekakor se izogibajte soncu in vročini. Lep večer vam želim, jutri bo z vami Robi. Simobil. Vedno zame. Detoida! Mora biti sredstvo proti komarjem masno, da deluje? Off je nežen in zagotavlja dolgotrajno zaščito. Kože pa namasti in ne draži. Prežene mrčes stran od vaših teles. Odslej tudi Off skudo. Za vsestransko in dolgotrajno zaščito Johnson Wax družinsko podjetje. Dentamed predstavlja. Uporabljam Dentamed Perfect, ker me je prepričal. Nova generacija tub za enostavno uporabo in popolno higijensko doziranje.
Tehnologija majhnih delcev je učinkovita tudi med zobmi in rezultat – popolna zaščita, ki deluje. Za močne in zdrave zobe. Wow. Dentamed Perfect. Dentamed. Za močne in zdrave zobe preprosto iznajdljivo. Še nikoli tako nore cene Quanta. Quanto. Dolgotrajna svežina brez primere. Novi dnevni vložki All Days Flexible so tako udobni, da ne boste hoteli sleči svojih hlačk. Sledijo vašemu gibanju, saj so novi dnevni vložki All Days Flexible mehkejši in bolj prožni kot kdajkoli prej. Novi All Days Flexible, udobje, ki se mu nočete odreči. Znižanje, kot ga še ni bilo. Vse po polovični ceni, samo v ponedeljek, od polnoči do polnoči, 24 ur, v Sportini 42, na Čopovi v Ljubljani. Presenetljivo, vendar resnično, da mora vaš vložek v dneh med menstruacijo, ko nekaj časa sedite in na to nenadoma vstanete, v trenutku sprejeti tudi do 20-krat več tekočine kot običajno. V takih trenutkih potrebujete zanesljivo zaščito, ki jo nudi novi Always Ultra. Njegovo edinstveno pojno jedro Optima Absorb izredno hitro upije tekočino in jo varno shrani v notranjosti. Sedaj se lahko počutite varno in samozavestno, ko bi se tudi ostale stvari zgodile tako hitro. Always. Prisluhne vašemu telesu. Always Ultra Night. Always z najboljšo zaščito. Sedaj na voljo tudi v dvojnem pakiranju. Usodna privlačnost. Mobitelova naročniško prodajna akcija. Čas za spanje. Kako diši? Kot vesoljska ladja z posteljnine, ki te ponese do zvezd. Kot mamina bluza, ko ti mama da poljub za lahko noč. Kot tvoj plišasti prijateljček, ki mirno spi ob tebi. Kot Lenor, nežen in domač. Kot vonj po domu, ki te zaziblje v spanec dan za dnem. Zaradi edinstvene formule Lenor odaja vonj postopoma in zato vaša oblačila dišijo sveže še teden dni po pranju. Bolj sveže, kot če bi uporabili drug mehčalec. Objem ljubezni, Lenor. Bref Duo Aktiv, samo higienična čistoča lahko res lepo diši. Da, samo vonj ni dovolj. Zato Bref Duo Aktiv ponuja vso potrebno higieno za prijeten vonj. Higienično čistilo ščiti pred ostanki nečistoče z nevidnim zaščitnim slojem. Samo tako se lahko razvije svež vonj, ki traja tudi do več tednov. To je prava prednost Bref Duo Aktiva. Varni z Brefom v hiši. Bref Duo Aktiv. Čisti higienično, diši sveže. Henkel kvaliteta. Pozdravljeni. Rubens Barrichello, ki ga je na včerajšnjih kvalifikacijah polomil, se je danes tekmecem odolžil za poraz. Z najboljšim časom kroga v Silverstonu si je zagotovil prvo štartno mesto za jutrišnjo veliko nagrado Velike Britanije. Za svoj drugi letošnji in drugi najboljši štartni položaj v Silverstonu se mora Rubens Barrichello očitno zahvaliti petkovi napaki, ko je obtičal v pesku in danes nastopil med prvimi, ter izkoristil bolj hladen asfalt. Sam se je prividno izmikal namigom, da so ga na površje naplavili pogoji. But, you know, having said that, it's a little bit more pressure for you to be out as one of the first guys and you cannot make the same mistakes. So at the end of the day you have to be committed 100% and forget about it, but it's still a little bit of pressure, so it's even more enjoying. Jarno Trulli je za las zaostal za Brazilcem in bo po Kuala Lumpurju znova štartal iz prve vrste. Nova aerodinamika je pri Renaultu očitno prava. Kimi Raikkonen pa se je muzal, da ima veliko bencina v svojem McLaren Mercedesu in priznal, da ga je kar tretje mesto na koncu presenetilo. Favorita za zmago, Ralf Schumacher Williams BMW in Michael Schumacher Ferrari, sta šele četrti in peti, kar bo zagotovo začinilo štart dirke. Svetovni prvak je naredil še napako, no pa tudi gume mu v zadnjem delu kroga niso najbolje služile. Enako kot Juanu Pablo Montoji z Williamsom, ki bo štartal šele sedmega mesta. Za 24 ur, Miran Ališič, Silverstone. Slovenija po prvem dnevu četrtfinala pokala federacije zaostaja za ruskimi tekmicami z 2:0. Maja Matevžič in Katarina Srebotnik sta podlegli nervozi in Rusi nista bili tudi močnejši.
Maja je dvoboj sicer odlično začela, vodila s 3-1, nadaljevala, kot da se ne bi več počutila najbolje. Poraz 6-4 in 6-1 je rezultat povsem podrejenega položaja, ki ga je po koncu tudi sama priznala in hkrati pričakovana zmaga 10. igralke sveta Anastazije Miškine. Usilila je svojo igro in tako je bilo žal na veliko razočaranje okoli 1500 gledalcev tudi v naslednji partiji med Katarino Srebotnik in Eleno Dementijevo. Rusinji je uspevalo vse nas premalo. Nov poraz tokrat 6-1 in 6-3. Razočaranje je zajelo naš tabor, a verjamemo v boljši jutri. Za 24 uri Sport Roža, Nataša Briški. Jutri se bo začelo 13. nogometno prvenstvo v samostojni Sloveniji. Že prvi krog bo postregel z velikim derbijem. V Velenju se bosta namreč pomerila Olimpija in Maribor. Pred velenjskim obračunom po žarometi v obeh taborih umirjajo žogo. Prve tekme so zanimive zaradi tega, da vidiš dejansko v kakšnem stanju je ekipa, kot smo že prej omenili. Prvenstvo se pa igra zelo dolgo in na koncu se vse skupaj odloča bolj ali manj, tako kot je običaj. Dobro je, da štartamo zmago, samo tudi če zgubimo, ne bo nič hudega. Meni je važno, da fantje odigrajo, da dajo vse od sebe, da pokažejo karakter in bom že zadovoljen z dobro igro. A zmaga na derbiju vseh derbijev šteje več kot le 3 točke. Mislim, da če bomo tu pokazali tisto pravo igro, tudi rezultatsko uspešno, da nas lahko tudi to ponese in potem, da to nadaljujemo. Maribor je izkušenjša ekipa od nas, tako da so, kar se tega tiče, izkušenjše, vendar mislim, da bomo mi dali vse od sebe in da bomo se predali in samo obrili zadnjega sodnikovega žvižga. Čeprav naj bi bili vijoličasti na čelu z Alešem Čehom močnejši kot zmaji brez Roberta Prosinečkega, pa Suad Beširević sporoča, da bo z 2-1 slavila Olimpija. Nogometaši Kopra Sportlina pa so osredotočeni na prvo tekmo 3. kroga v pokalu Intertoto. Čez nekaj minut bodo v Atenah začeli dvoboj z 10. uvrščenim moštvom grškega prvenstva Egaleom. To da igraju 4-4-2, slično kao i mi, da je jedna vrlo agresivna ekipa, da ima jednog mladog grčkog reprezentativca u napadača, da imaju jednog golmana, stranca, crnca, visine 1,90 m i da imaju duh jedno kolektivne igre. Znači, pristup isto koji je nas, znači manje više borba istih sistema. Najbolj vroči brazilski nogometaš Tahip Ronaldinho se, kot kaže, seli v Katalonijo in ne na otok. Barcelona se je namreč sporazumela z njegovim dosedanjim klubom Parizom Saint-Germainom o odškodnini v višini 28 milijonov evrov. 23-letni Brazilec bo še danes, takoj ko se dogovorijo o podrobnostih pogodbe, obljubil 5-letno zvestobo Kataloncem. Proti košarkarskemu zvezdniku Kobe Bryantu so vložili obtožnico zaradi spolnega napada na 19-letno dekle. Če bo Bryant na sojenju spoznan za krivega, mu grozi nekaj let zapora ali celo doživljenjska kazen. Košarkar Los Angeles Lakersov je na tiskovni konferenci odločno zanikal krivdo, ob podpori žene pa se je pokesal za prešuštvo, ki ga je storil. We have a lot at stake. I have a lot at stake, and that's not just has nothing to do with the game of basketball. It has nothing to do with endorsements. Nothing at all. You know, this is about us. You know, this is about our family. Na svetovnem prvenstvu v plavanju je Igor Majcen odlično preplaval maraton. Odličje se mu je izmuznilo za las. Podrobneje o rezultatih pa v nadaljevanju. Nasvidenje.
poletje mu pošli razglednico delček po delčku. MMS Razglednica. Počitniški pozdravi še nikoli niso bili tako osebni. Simobil, Vodafone. Vedno z vami. Rezultat vaše diete je hitro opazen, toda kako preveriti učinek vašega šampona? To je nova kolekcija Pantene Pro V Intenzivna regeneracija. Glavniček Pantene Sonic Comb pokaže, da nova kolekcija 10-krat bolj ščiti pred poškodbami in razcepljenimi konicami. Moji lasje so opazno bolj zdravi in nič več razcepljenih konic. Nova kolekcija Pantene Pro V Intenzivna regeneracija. Prepričajte se sami. Ti je všeč? Tvoja hčerkica je tako srčkana, da bi jo kar pojedla. Kaj? Ti pomivaš posodo prostovoljno? Ne jaz, Pril Power Gel pomiva skoraj sam. Pril Power Gel odstrani celo trdovratne masne madeže, enako učinkovito kot lopatica za maščobo. Neverjetno, kako Pril otrok spremeni moškega. Pril Power Gel, učinkovit kot lopatica za maščobo. Henkel kvaliteta. 10-krat bolj zaščiteni lasje. In kako to vem? Preverila sem. Glavniček Pantene Sonic Comb pokaže, da nova kolekcija Pantene Pro V Intenzivna regeneracija 10-krat bolj ščiti pred poškodbami in razcepljenimi konicami. Ne verjamete? Zdravje svojih las izmerite v Mercatorju. Ej, pozdravljeni! Še vedno je to najboljša restauracija v mestu. Grazie. Moj oče Italijan mi je zaupal najboljši recept za pico. Toda samo njegov recept nikoli ne bi bil dovolj, da bi iz nič postavil najboljšo pizzerijo. Gosti pričakujejo tudi popolno čistočo. To je treba zagotoviti. Vsak dan. In povem vam, za odstranjevanje trdovratnih madežev ni boljšega kot je novi Ariel. Temeljiti laboratorijski testi so potrdili, da novi Ariel odstrani pogoste trdovratne madeže bolje kot drugi detergenti. Moj oče je govoril, vedno se trudi za najboljše. Ne sprejmi manj. Ariel, preprosto brezhibno čisto. Velika poletna razprodaja tekstila in obutve. Do minus 50%. Sport 2000. Osamljena in obupana si, ker ti masni lasje in prhljaj grenijo življenje. Raje bi bila, recimo, pankerica. Motoristka z rutico. Piflarka z dvema smešnima repkoma. Plešasta pevka. Ni nobena ideja, prava? Veš kaj, limonska trava, zeleni čaj in grenivka. Head & Shoulders Citrus Fresh. Neverjetno, kako lepi in voljni so tvoji lasje. Dnevi mastnih las in prhljaja so končani. Zdaj ti ves svet leži pod nogami. Ohladi Head & Shoulders Citrus Fresh in zadeni dve kino vstopnici. Ali obstaja boljši način, kako obdržati dolgotrajno svežino vaših oblačil? Preizkusite Lenor v novi embalaži. Njegova edinstvena tehnologija oddaja vun postopoma in zato oblačila dišijo sveže še teden dni po pranju. Objem ljubezni. Lenor. Veliko Deo Spray obljublja 24-urno zaščito. Pa imaš dokaz? Poglej tole. Danes testiram Old Spice termoaktivno formulo na celodnevnem turnirju. Za Old Spice ni pomembno, kako vroča je situacija, tudi če traja ves dan. V najtežjih trenutkih se njegova termoaktivna formula znova aktivira in traja še dolgo potem, ko drugi Deo Spray ne učinkujejo več. Old Spice zmore vse to. Še vedno potrebuješ dokaz? Old Spice. Dokaz neobljube. Pokrovitelj vizite je Vzajemna, zdravstvena zavarovalnica. Na očesni kliniki so se minuli teden prijavili na razpis za 400 dodatnih operacij katarakte oziroma sive mrene. Zdaj jih letno opravijo 1266, kar pa je glede na število čakajočih še vedno premalo. V Sloveniji na tak poseg čaka okrog 9000 ljudi, od tega je več kot 6000 bolnikov prijavljenih na čakalno listo očesne klinike. Številke so realne za 2 milijona prebivalcev. V Evropi letno opravijo od 5 do 6 tisoč operacij sive mrene na milijon prebivalcev. A ker naš plačnik, to je zdravstvena zavarovalnica, letno odobri le nekaj več kot 1000 posegov, se je razumljivo čakalne dobe daljšajo, s tem pa tudi število čakajočih na poseg. Mesečno na očesni kliniki obravnavajo okrog 100 prošenj. Kdo bo najprej na operacijski mizi, pa določajo strokovni kriteriji. Kriteriji so zelo slab vid na obe očesi. Potem omogočimo takšnemu bolniku operacijo na slabše vidnem očesu. Potem vsi bolniki, ki so aktivni, to pomeni, da bi bili zaradi sive mrene v bolniškem staležu. Bolniki, ki imajo posebne druga obolenja na očeh,
in potrebujejo nadaljne zdravljenje, naprimer laserske posege, pa zaradi sive mene to ni možno. Dodatnih 400 operacij, skupaj bi jih letno tako upravili 1666, bi nekoliko omililo čakanje na tak poseg. Zdaj čakajo bolniki približno leto in pol. Nekaterim se stanje v tem času tudi poslabša. Mrena bolj zori, zato so naše sive mrene, večina, ko pridejo na operacijo, to so trše, poseg je zato mogoče malo daljši, ampak ne vpliva to, da bi za tega poslala lahko slepota. Seveda neprijetno je živeti, če ne vidiš. Prav zato si želijo dodatnih programov za odstranitev sive mrene, a ker plačnik stroške krije le za poseg na enem očesu, tako narekuje tudi doktrina, se bolnik spet znajde v začaranem krogu. Če bi denimo operacijo na drugem očesu izvedli v naslednjem mesecu, bi bila lista čakajočih za polovico manjša. Zrušil pa bi se sedanji sistem naročanja in razvrščanja bolnikov. Ko je operirano eno, ko se upiše, prijavi in dobi novo številko in mi ga na novo vodimo. Če seveda pride do kakršnih koli medicinskih indikacij, se potem lahko obrne za predčasno. Načeloma pa dajemo prednost tistim, ki ne vidijo na oba očesa. Takih je zelo veliko. Zadnjih 15 let sivo mreno dnevno v dveh operacijskih dvoranah odstranjujejo z ultrazvočno metodo. Možna je tudi laserska, a bistvenih razlik v samem postopku in izidu operacije ni. 6 vrhunsko izobraženih očesnih kirurgov dnevno upravi 15 posegov. Vsi so ambulantni. Rez, ki se ga naredi oko, je minimalen, nekje do 3 mm, tako da se roženica ne šiva več. S tem je tudi rehabilitacija bistveno krajša. Poseg traja pač različno, lahko je zelo hiter, če je katarakta mehka, kot mi imenujemo. Če gre za zelo zastarelo, lahko tudi malo daljši. Pacient gre pa vedno po operaciji domov. Statistike kažejo, da ima pri nas težave z očmi vsako leto več ljudi. Starostna doba se povečuje in s tem spremljajoče bolezni. Vedno bolj pogoste so degeneracije mrežnice pri starejših, ki pa jih naši strokovnjaki zdravijo s povsem novo metodo, ki velja trenutno za edino priznano v svetu kot uspešno. Imamo torej vrhunske očesne kirurge, a pritisk na kliniko je vsako leto večji. Sivo mreno v Sloveniji operirajo na 12 mestih. Kljub temu se večina bolnikov raje odloči za čakanje na očesni kliniki. Prihodnje leto tu načrtujejo že 2500 operacij letno, torej skoraj 1000 več kot letos. In morda bodo tudi čakalne dobe krajše. Pokrovitelj vizite je Vzajemna, zdravstvena zavarovalnica. V Škofji Loki ta konec tedna razgrajajo motoristi. Na velikem motorističnem shodu, ki se je pričel že sinoči, kot se za bajkerje spodobi, te dni ne bo manjkalo rock'n'rolla, alkohola, motorjev in seveda bolj ali manj razgaljenih žensk. Pa tako, ne, rade bi se v Ljubljani slekle do konca, pa jim ne uspe, ne. Tele punce, ne, tukaj se pa tega ne sramujo, ne. Ti tle je ful špica. Vrat sem z ribence, ampak, veš, malo sem škrčlok, pa tle me kar dajo pijače dost. Vse več ljudi po Ljubljano na Metelkovo privablja palestinska kuhinja, točne je falafli. Narejeni iz čičerike, začinjeni s čebulo, česnom, koriandrom in vrsto drugih arabskih začimb ter pripravljeni s spretnimi rokami pravega palestinskega kuharja. Jih poješ, rečeš, razumeš, ne? Tako da jih pol lahko pravimo za ženske orgazme, ne, z veseljem, to vam preporočam, fanti, ne. Za posladek vam zraven postreže tudi odlične baklave, za piko na i pa lahko povlečete nekaj dimov jabolčnega tobaka iz Tunizije. To je en starodaven obred, da se enostavno, ko imaš jed, vzameš relaks, mogoče pokadeš malo tobaka ali ne, se to vse ne. Smo že ravno pri tujih specialitetah, lahko tedni v stari Ljubljani uživate v kuskusu.
Tradicionalno severnoafriško jed so kuhari tokrat predstavili malo drugače. Poleg orientalske različice še na mediteranski in mehiški način. Osnova kuskusa je pšenični zdrob, ki ima v kuhini prebivalcev Severne Afrike podobno vlogo, kot jo ima pri nas krompir. Obiskovalci so bili sicer navdušeni, vendar pa vseeno med Slovenci na prvem mestu ostaja krompir. Jaz sem spoznal tole v Maroku, ne, on takrat naprej jem zjutri, zvečer in tudi za kosil čas v različnih variantah. No, tako da... Mene bolj na kašo spomina. Meni tudi krompir še zmeraj boljši. Za nami pa je še en predizbor za Miss Slovenije. Tokrat so se dekleta potegovala za naslov Miss Primorske v sončnem Portorožu. Prireditev so poleg 11 kandidatk popestrile tudi vroče Make-up 2 in nekdanja Miss Slovenije Rebeka Dremelj. V treh izhodih so se primorske lepotice samozavestno sprehodile po modni brvi, med najatraktivnejšim izhodom pa so naravnost zablestele v kopalkah Beti Metlika in obutvi kopitarne Sevnica. Anja Benčina, Mateja Novak, Maja Malinovska, Sara Benaisa. Sedaj že dobro na ostrejeni pogledi žirije so se odločili, da je druga spremljevalka iz Primorske 20-letna Vesna Stajčič iz Kopra. Glej, jaz sem se že 6 let ukvarjam z vsem tem in vsaka punca si normalno želi, da bi prišla kam naprej, kot jaz in kot vse ostale. Normalno, zmaga, nič drugega. Vesna je visoka 176 cm, ima rjave oči, po poklicu je frizerka in kariero postavlja na prvo mesto v življenju. Nikoli ne gre vse, kakor načrtujemo, ne? Otroci seveda malo pozneje, kariera pa malo pa prej, ne? Prva spremljevalka Miss Slovenije pa je simpatična 18-letna dijakinja Maja Malinovska. Sem še vznemirjena, ampak bom dojela jutri, ko se bom zbudila. Sedela sem v službi, brala sem novice in sem rekla, jaz se bom pa letos prijavila. Se hotla za Ljubljano prijaviti, ampak sem rekla, ne verim na Primorsko. 170 cm visoka modroka Ljubljančanka trenira atletiko in tudi ona že ima izkušnje z manekenstvom. Ja, jaz upam, da bom, poleg tega, kar sem delam ekonomsko šolo, upam, da bom kdaj tudi uspešna manekenka. Laskavi naslov Miss Primorske pa je žirija podelila energični vipavki Jerici Kravos. Miss Primorske je Jerica Kravos. Ne vem, no, sum me, enkratno je, no, ne vem, zdaj sem še tako vse, tako sav shičena. Jerica je stara 24 let, visoka 167 cm, po poklicu je kozmetični tehnik in je prava ljubiteljica športa. Uspešna poslovna ženska, predvsem v svojem poklicu, pa dobra žena svojemu bodočemu možu, pa... najboljša mamica svojim otrokom. Vsa tri dekleta pa čaka še naporna preizkušnja na polfinalu v Termah Olimia, ker se bodo dekleta potegovala za finalno prireditev v Cankarjevem domu. Zmagovalka bo tam prejela ključ avtomobila znamke Peugeot in letalsko karto za Kitajsko, kjer bo na izboru za mis sveta zastopala Slovenijo. Že prihodnji teden pa se bo v Ljubljani zvrstil še zadnji predizbor za mis Slovenijo.